Jaz bom se takoj začela pogovarjati z vlado Republike Slovenije. S tem verjamem, da bomo v mesto pripeljali tudi nove investicije, ker namreč v naši blagajni je denarja premalo, zato moramo denar pripeljati ali iz Ljubljane ali iz evropskih sredstev. In se mi zdi pomembno, da lahko pridem do vlade Slovenije in začnemo uresničevati vse projekte, ki stojijo. To so pa obnove športnih objektov, obnove šol, obnove telovadnic, knjižnica, tržnica, ogromno je projektov pravzaprav, ki jih je potrebno uresničiti, ker v zadnjih 6 letih smo pač zastali.